Dobar dan in lepo zdrav energijske napovedi dneva. Z vami sem Andreja. Četrtek, 5. januarje. Dopoldne bo še psihično in pogovorno precej dinamično z luno v dvojčkih, ki pa ob 15 in 15 preide v bolj čustvenega in družinskega raka. Ker sta dobro povezana Sonce in Uran, se vam lahko danes porajajo odlične ideje, tako vezane na vaše temelje, materialno obilje, kot tudi na način vodenja gospodinjstva. Zapišite si jih in si vzemite dovolj časa za razmislek. Lahko pa, da bo ta povezava na vas vplivala malo drugače in boste predvsem nestrpni in odrezavi, zato bolj počasi v vsem. Vrtnarstvo je še do 13. čas za cvet, po 16. uri pa za list in kaljenje ter sajenje listnate zelenjave, pa tudi za njeno uživanje. Najmočnejši vpliv boste čutili biki, dvojčki, raki, levi in vodnari. Barva dneva je rumeno-zelena. Pa srečno!